Sam, če bi hotel mikrofon, bi mogel prav napisati. Ok, zdaj smo šli pa na golf kart. Vredno bodo čuli malo zvoka od vetra, ker nimam mikrofona, ker pa je slabši zvok. Z električnem golf kartom moram imeti naprej zaradi tega, ker je le Taj Mahal in ni dovoljeno zaradi tega, ker je pač poliš. Takoli prišel Taj Mahal, security je full, res hard tak, težek. Mi so šli skozi vse objektive, pa skozi celo torbo, vse so pregledali. Na koncu bo vse redno, sam ne smem imeti strela zraven mikrofona. Ne vem zakaj res. We have the history about the Taj Mahal. Ok, to ne ter. Še taka sobica, tako milijonih je, okolo je v Kungu, cel kompleks. To vse so sobice in to so bile sobice. Sobice, to so bile sobe vseh, ko so gradili. Zdi Taj Mahal, gradil jih je čez 20 tavžin. Lodi pa gradili so ga do 20 let, to pa se tam vzgora pokaže. Ko je 22 nekih bunkic gori. Kaj so to bunkice? Je dom. To bo moja mena izmed najlepših stvari, ko smo hitro došovali. Dejansko. Pa. Dojnar, Andrej, povej. Zdaj smo pred vhodom v Taj Mahal. Taj Mahal je izgrajen iz belega marmorja in je tu pokopana njegova žena. Žena petega mongolskega vladarja, ki je začel potem graditi tudi črno. Ta črni Taj Mahal, ker bi naj bil pokopan on. Vendar ga nikoli ni dokončal, ker je njegov najmlajši sin od 14 otrok pobil vse svoje brate. Očeta zaprl v Pirmanetre, v house arrest. In tako oče nikoli ni končal črnega Taj Mahala. Sin pa je postal mongolski vladar v tem območju proti volji očeta. Ok, zdaj nam je razložil, da vse to je handcrafted. Tudi tudi te rože za mano. Te rože niso bobarovane, ampak so vsi različni kamni. Vse je z rokami. Ponovno pa vhod. Vhod je pa zgleda tako, da je bo v čebelje gnezdo. To je tudi vse handcrafted. To je vse na roko. Zdaj smo prišli oni iz Taj Mahala.
tam na one strani bi mogel biti črn Taj Mahal od Kinga. Okay, Taj Mahal, it's been nice. Upam, da ni zadnjič, ko sem tole šel to Taj Mahal. To je res ena izmed najlepših stvari, ko sem videl v mojemu življenju. In upam, da ni zadnjič, ko sem tole. Kul bi rad, da bi šel z mojimi prijatelji, pa mogoče z mojo družino, pohodno se sem, ker je res, res je lepo. Zdaj gremo pa nazaj, pa na naslednje. Tam gremo zdaj. Zdaj, gledajte, tam kjer potomci, ne, nekaj imate, tam potomci delajo s kamna na tak način, kot so delali njihovi predniki, Taj Mahal, potem gremo pa pogledat še Agra Fort, palačo, kjer je bil zaprt, potem mož od Lady Taj in kjer je v bistvu on potem skozi okno lahko gledal grob svoje žene. To si tam, ko smo jih za eno sekundo prevedli, to so oni kao generacija od onih, ko so gradili Taj Mahal, pač v pari generacija. Mama pije kao kolo. Zdaj gremo pa jaz. Ti zdaj hodim po cesti. Kaj sem tega predječi palači, pa je spet mnogo Agra Fort, ja. Ti si med. In si spet mnogo mikrofon dodoviti, pa stojalo, pa vse zaradi tega, ker je government owned. Ok, si ti ni treba lafati, da to je rdeča palača, to vse. Tule je ful dobro eko. Moka se narediti. Tam je nek beauty flower. Nijem pojma. Tole je bil jacuzzi, mata se spet famous in se slika ta sranga. To je bil časih jacuzzi, ko ga je imel kralj in tole okrog je pa 300 ljubic njegovih. Ih je imel. In pole je bil tole party time. Do you know what I mean? Okay. Recording Jahan. Jahan. Okay, glede me pomagal izgovoriti od kralja ime, ko je naredil Taj Mahal. In tole je bil zaprt za 8 let. No, se ni tako slab, ker ni šok. No. Pa skoro se videl Taj Mahal, tole je videl Taj Mahal. In zdaj pa še tako naredil. Okay. Tole je Taj Mahal. To je Taj Mahal. Tole pa je njegov. Zdaj smo prišli pa hotelsko sobo, vem, da je bil prejšnji šot. Ne vem, kje sam jaz sem crken. Ok, dan se bil še krcenljiv vlog Taj Mahal, to je ena izmed najlepših zgrad, skoraj 100% najlepša zgradba, ko sem videl v mojemu življenju. Če ste prvič na mojem YouTube kanalu, se lahko naročite, če vam je bo zanimivo. Drugače imam več takšnih videov, imam še teden vloga, dva tedna vloganja v Ameriki, lahko še to pogledate. Zdaj vse gre na YouTube kanalu. Pa, to je to, no. Se vidimo jutro v novem vlogu, zdaj na koncu bote imeli še včerajšnji vlog, pa vredno cel playlist, da sem nekam dal, pa še gom za naroči. Tako da, naredite to. Pa se vidimo v jutrišnjem vlogu.